V Sloveniji dajemo že nekaj časa premalo pozornosti poklicnemu izobraževanju. Mladi, starši, družba v celoti se premalo zaveda, kako pravzaprav lepe poklicne karierne priložnosti nastajajo tudi na tem področju. Ne zavedajo se tudi tega, na kar opozarjajo tudi vse organizacije, ki govorijo o strategiji izobraževanja v prihodnje. Namreč, da tisto, kar je veljalo morda v prvi polovici prejšnjega stoletja ali pa večji del prejšnjega stoletja, namreč, če izbiraš najvišje poti izobraževanja v cilju, da bi imel neko, bom rekel, pisarniško, rutinsko pisarniško delo, kot temu pravijo, za belim ovratnikom, da je to najbolj sigurna pot do dobrega zaslužka, to absolutno več ne drži. Dobro se da živeti, zanimive stvari se da delati, da se biti zelo ustvarjalen tudi na številnih drugih programih. Jaz vam iskreno čestitam, seveda dijakom za vaše uspehe, vašim učiteljem, ravnateljem, mentorjem, ki so seveda za to zelo zaslužni, in seveda tudi vašim staršem, za katere sem prepričan, da so na vas ponosni in da imajo tudi kakšno zaslugo za vaš uspeh. V svojem delu kot predsednik Republike imam tudi nalogo, da sprejmem olimpijsko reprezentanco in druge reprezentance, ki so tudi uspešne in pomembne za našo državo. Zelo me veseli, da imam tudi priliko vas sprejeti, vas pozdraviti in predvsem kaj več slišati. Kot sem pa že večkrat povedal in verjetno tudi razumete, moje željo, da bi te znanja, spretnosti, ki jih razvijate pri nas ustrezno cenili, da bi znali tudi razumeti in tudi ta evropska tekmovanja, da bi postala del naše kulture. V bistvu mi smo del Evrope, se v to vključujemo, se primerjamo z drugimi, hočemo biti dobri in imamo rezultate, imamo vse razloge, da se vašemu delu, vašim rezultatom posvetimo. Mi imamo zgodovino poklicnega izobraževanja in smo imeli vzpone in padce. Mislim, da smo zdaj v enem obdobju, ko se bo krepilo razumevanje o pomenu poklicnega izobraževanja. Jaz dobivam signale od marsikje, ki kažejo na to, od tujih investitorjev, od mladih ljudi, izobraževalnih ustanov, naših delodajalcev in tako naprej. Zdaj vprašanje je, kako bomo znali v Sloveniji to nekako bolj učinkovito povezovati in krepiti. Mislim pa, da je čas takšen, da pravzaprav moramo gledati v prihodnost z zaupanjem v poklicno izobraževanje, pomen vseh teh znanj in spretnosti, ki tu nastajajo, in pomen evropskih primerjav. Evropske primerjave nam lahko veliko pomagajo v tej stvari.